Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni. Moj današnji gost je generalmajor Alan Gader, načelnik generalštaba Slovenske vojske. Pozdravljen. Pozdravljeni. Pravzaprav v tej funkciji, Alan, ste, kot bi rekli Američani, tam ste se šolali, greenhorn, zelenec. Drži. Na novo. Druga lastnost sedaj pa je, da je pravzaprav vojska nekako, slovenska vojska, nekako prestreljena z nekimi negativnimi ocenami, z aferami in podobnim. O tem ne bova zdaj začetku govorila, ampak tudi to vas je zdaj naplavilo v bistvu na vrh te vojske, te negativne ocene. Ja, zdaj po mojem nimamo nekih dosti afer, ampak dve bi lahko menil. To je letna negativna ocena za bojno pripravljenost in pa seveda kreval ocenjevanje bataljonske bojne skupine, ki se je na nek način ponesrečil in smo padli. Te dve stvari bi omenil. Povejte mi zdaj takoj v začetku, ali je normalno, da se v eni državi tako parlamentarizira okoli tega, kako dobra ali slaba je vojska te države? Ne, ni normalno. Torej, ocena bojne pripravljenosti je ponavadi označena tudi z stopnjo zaupnosti in se v vsebini ocene bojne pripravljenosti ponavadi naj ne bi pogovarjali nikjer. S tem kršimo neka pravila, ko se vsebini te ocene pogovarjamo. Vsi seveda sprašujejo, kako dolgo bo ta ocena negativna. Moj odgovor je zelo enostaven. Zakaj je ocena negativna najprej? Ocena je negativna zaradi pomanjkanja resursov. In dokler bo pomanjkanje resursov, bo cena negativna. Pomanjkanje resursov pomeni premalo vojakov, glede na potrebe. In premalo denarja. Premalo denarja, premalo opreme, ali pa nesodobna oprema in tako naprej. To je pomanjkanje resursov. To je to. Ko ocenjujemo usposobljenost naših enot, ko ocenjujemo usposobljenost posameznikov, ko gledamo na mlad oficirski kader, na mlad častniški kader, ki prihaja, lahko z zadovoljstvom gledamo na to vojsko. To so možje in žene, ki imajo znanje, možje in žene, ki so šoleni doma in v tujini, in tu nas pohvalijo lahko vsi, ki pridejo v Slovenijo in se seznanijo s slovensko vojsko znotraj. Problem so pa resursi. Za resurse pa ni odgovorna slovenska vojska, ampak politika. Torej vlada in politika, ja. Tako je. Mi smo v Sloveniji se po osamosvojitvi odločili, da ukinemo obvezno služenje vojaškega roka in smo uvedli profesionalno vojsko. Ali smo dovolj domišljeno šli v ta projekt, ali ta projekt daje take sadove, kot je bilo zamišljeno, ker to, kar vi govorite, govori proti tej tezi. Torej, jaz mislim, da je odločitev za profesionalno vojsko bila pravilna. Torej, jaz si ne predstavljam, da smo članica NATO, pa da imamo naborno vojsko. Nekatere države to imajo, vendar je to precej naporno in težko za nabornike. Pri nas so naborniki služili 6 mesecev. Samo usposabljanje je trajalo 6 mesecev, da smo prišli do ene osnovne usposobljenosti. Potem so ti vojaki šli domov. Torej, mi nikoli nismo imeli na zalogi izkoristka tega, kar smo usposabljali. Tako da odločitev je bila pravilna in tudi vojska se je tega preskoka iz naborne vojske v profesionalno vojsko lotila zelo dobro. Izdelali smo projekt Provoj. To je ustanavljanje profesionalizacija vojske. In smo ga tudi začeli uresničevati. Ko smo ga približno 40% uresničili, so rekli dovolj. Politika je rekla dovolj. To je to, dalje ne gremo. To pomeni, da dokler smo mi prilagajali samo vojsko znotraj vojske in interne vojaške predpise na profesionalno vojsko, je bilo v redu. Ko smo prišli tako daleč, da bi morali tudi zakonodajo te države spremeniti do te mere, da bi to vojsko sprejela kot svojo vojsko, ne kot tujek, potem smo se nehali igrati te igre. In profesionalna vojska še vedno živi v enem okolju,
ki je v bistvu neprijazno do te profesionalne vojske, do okolju, ki to profesionalno vojsko ne sprejema oziroma je ne dovoljuje, da bi se razvila tako, kot se ena profesionalna vojska v neki državi mora razviti. In od tukaj izvirajo vsi problemi in pa seveda iz pomanjkanja resursov. V tem primeru govorim denarja. Če bi imeli dovolj denarja, če bi bili vojaki dovolj dostojno plačani, in če bi bila zakonodaja takšna, ki bi podpirala to slovensko vojsko, ni nobenega razloga, da ne bi bila ta vojska odlična in ni nobenega razloga, da bi bila kdajkoli ocenjena z negativno oceno. Za kakšne milijone evrov gre, da bi bilo... Jaz ne bi govoril o milijonih evrov. Države Zahodne Evrope, NATO, Evropske unije, so približno ocenile, koliko stane ena profesionalna vojska v eni državi in do katere mere je normalno, da je ena država z svojo vojsko finančno obremenjena. To sta 2% brutonacionalnega dohodka. Zdaj, ne vem, če treba vztrajati na 2%, ampak treba vse volje. Mi smo zdaj pod 1%. To je problem, ne? To je velik problem. No, zdaj preden greva naprej, mi, ki smo generacija, ki je služila Jugoslovansko ljudsko armado, smo nekako živeli v utvari, ali pa morda niti ne, da so z nas delali moške, ko so nas tistih 12 ali pa 15 mesecev usposabljali. Ti si bil v tistem kolektivnem drilu, ti si moral neke obveznosti prevzemati in tako naprej. Moral si znati postlati posteljo, ne, in tako. Ja. Danes ne postajamo zato, ker nimamo tele obvezne vojske, pomehkuženi narod? Mislim, jaz sem prepričan, da ni vojska tista, ki je poklicana, da vzgaja dekleta in žene v tej državi in da iz deklet in, oziroma dekleta in može, da z njih naredi to, kar si želimo, da so. Jaz mislim, da je to bolj naloga družine, da je to bolj naloga šol, vzgojno-izobraževalnih inštitucij, ne pa vojske. Ampak tista praksa vendarle neke rezultate je dajala. Morda je to predrago, morda se to... Seveda, sej tudi, če se spomnite, v tistih časih smo na morje hodili v kolonije, ne? In so te kolonije naredile iz nas bolj samostojne otroke, ker smo bili 10 dni brez staršev nekje na morju, kjer smo morali skrbeti zase, kjer smo morali pospravljati poslo za sabo, kjer smo se morali znati preobleči, umiti sami. Kam ste hodili? Jaz osebno v Crikvenico z radenskimi otroki. Tako. Zelo, ker ste omenili Radence, živite v Radencih, da. Ampak rojeni Lendavčan. Drži. Vam je bilo hecno. In prej, ko so se pogovarjala po telefonu, me je ujela ena stvar. Vi pravzaprav ne govorite radensko tipično štajerščino, ampak tudi prekmursko vam gre brez težav. Ja, jaz sem v srednjo šolo hodil v Murski Soboti, v gimnazijo. Tu sem se nekako navadil prekmurščine, zato ker recimo veste, da Lendava ima specifično govorico, ki ni prekmurska. Lendavščina. Znate, kaj je mađarsko? Ste se tisti prvi razred osnovne šole kaj naučili? Tudi. Moja babica je bila mađarka, tako da sem se jaz oba jezika učil istočasno. In ko sem bil 8 let star, ko smo se selili iz Lendave v Radenci, sem znal oba jezika enakovredno. Zdaj moram povedati, da po... Ampak vendar le ostane, ne? V 50-ih letih ne rabe je ta mađarščina malo slabša. Razumem še vedno vse, ampak rabim en čas, da se vklopim. Ja, torej, zdaj smo prišla v Lendavi, oče in mama sta tam imela službe, tam ste hodili v prvi razredne šole, dobil oče potem v radenski službo in ste se selili. V Radence, ja. Tam ste končali potem osnovno šolo, Gimnazija Murska Sobota. Kje ste se spomnili z gimnazije? Oh, to so bili krasni časi. Spomnim se tega, da smo bili razposajeni, da je bilo lepo, prijateljstva, krasno je bilo. Zdaj, ko človek na tako resni funkciji, kot je načelnik generalštaba, da je bilo prave romparije, so bile tudi. Tudi. Take, da jih ni za javnost povedati. tudi take so bile, pa tudi kako kor je padel. A je, dobro, sem se že bal, da. Potem pa, s katerimi športi ste se ukvarjali?
Ja sem bil po duši vedno športnik. Z ogromno športi sem se ukvarjal. Rad sem imel šport. Že v osnovni šoli smo hodili po šoli na to telovadbo, gimnastiko. Zelo smo uživali v tem. Potem sem začel trenirati judo. Tam sem recimo nekako dosegel najboljše rezultate. Radenci so imeli neko bazo juda? Ja, treneri so prihajali iz Murske Sobote. Aha. Škrilec, če se ga spomnite. Ja, in Radenci je imela v tistem obdobju kar močno sekcijo enega juda. Enega prvaka je Slovenije, ne? Torej, podprvak Slovenije sem bil. Podprvak, ja. Ja. V kateri kategoriji? Srednji. Srednji? Ja. To je pri otrocih je do katerega? To je bilo tam nekje 58 kg. Aha, aha, aha. No, potem ste se vpisali športno fakulteto, zato sprašujem, kateri da. Športi. Da, torej šport mi je bil vedno pri srcu in ko sem končal gimnazijo, sem dolgo razmišljal, kaj naj bo moja poklicna pot. Zanimalo me več stvari. Kolebal sem od biokemije do športa, do ogromno idej sem imel v glavi. Mislim, da je prevagalo, ko smo šli v Ljubljano na ta informativne dneve. In mi je prijateljica rekla, glej, vse so vse fakultete enake, ampak fakulteta za šport je najbolj zanimiva. Tam boš videl športne dvorane, pa bazene, pa igrišča. Ostale fakultete pa sediš v amfiteatru, pa ti tam nekaj pripovedujejo. Brez veze, pridi z mano. In sem šel z njo in sem ostal tam. Kako je bo ona? Tudi šla isto? Tudi. Dobro. Tako da sva bila sošolca. Super. Ste sploh kdaj delali v stroki? Ja, delal sem stroki. Učitelj za vladbe ali kako? Ne, nisem. Jaz sem se specializiral za športno rekreacijo, za te aktivne medicinske programirane odmore in sem začel svojo kariero v Radenski. Uh-huh. Tam sem bil vodja športne rekreacije. Kot neki vrste animator? Tako. Ja? Tako. Aha. In kdaj pa se srečate? Torej, jaz sem teritorijalno obrambo, jaz sem odslužil vojaški rok. Kje? Najprej v Ljubljani, v šoli za rezervne oficire. Potem sem pa bil poslan v Strumico. Šentvidu, da. Ja. Potem sem bil poslan v Strumico. Tam sem bil poveljnik voda. Makedoniji, ja. Potem, seveda, ko sem se vrnil nazaj, sem bil takoj poslan v rezervo teritorijalne obrambe in že mislim, da eno, dva ali tri mesece po prihodu iz služenja vojaškega roka sem imel prvo vajo v teritorijalni obrambi. A to je spadalo po Soboški? Ta, ne, to je bila občinski štab teritorijalne obrambe Gornja Radona. Aha, ja. Aha. Nekako me je veselilo to, videl sem, da imam nekaj afinitet tudi do tega in sem to z veseljem upravljal. Potem se je pa zgodil tisti prelomni trenutek, ko so menjavali poveljnika občinskega štaba teritorijalne obrambe v Gornji Radgoni in me takratni predsednik občine zaprosil, če bi jaz prevzel to funkcijo. Kdo je predsednik občine? Peter Fridov. Fridov, tako je. Mislim, moram jaz spomniti. Aha, in? In takrat je to bilo, kaj, 28 let star? 28 let star odločitev je bila zelo težka, zato ker sem videl neke izzive tudi v karieri, ki sem jo začel, za kar sem se šolal. Vleklo me je pa tudi v vojsko, tako da sem ga prosil, naj mi da en teden za premislek. Posvetoval sem se z očetom, ki mi je dal na svet, kot ponavadi, naredi to, kam te srce vleče in potem sem se pač odločil, da bom pa poskusil novo kariero v vojski in danes moram reči, da mi ni žal. Dobro, kako potem to poteka naprej? Zdaj prideva pravzaprav do osamosvojitvene vojne. Eni pravijo operetna vojna, en kup je pomanjševalnic, s katerimi se norca delajo iz tega, kar se je takrat dogajalo. Vendar je treba reči, da mi takrat nismo vedeli, da se bo stvar tako ugodno pa tako hitro končala. Drži. Ko so vse skupaj, ko so prišli, Popov pa njegova ta mehanizacija na mejni prehod, je bilo zelo resno. Zgledalo zelo resno. Ja, bilo je zelo resno in za nas, ki smo takrat profesionalno delali v teritorijalni obrambi, bili tudi v manevrski strukturi narodne zaščite, se je ta vojna v bistvu začela eno leto prej.
In družine so že eno leto prej trpele, jaz sem včasih soprogi zelo težko razlagal, kje sem cele noči, pa zakaj me ni doma. In veste, moški, ki pride zjutraj domov, pa je popolnoma trezen, je lahko malo sumljiv, ne? Kje si pa bil celo noč, ne? In kaj si delal celo noč? Ampak piješ, kot greš domov. Zadeva je bila zelo konspirativna in seveda niti z družinskimi člani in z nikomer o tem nismo mogli govoriti. V bistvu smo se pripravljali na to, kar je sledilo. Na odcepitev. Pripravljali smo eno novo vojsko iz te teritorialne obrambe, ki bi se bila sposobna upreti Jugoslovanski ljudski armadi. In jaz sem že dokaj rano, nekje jeseni, septembra oziroma v jeseni leta 90 sem bil prepričan, da se ta zadeva ne bo končala mirno. Kako je Radgona preživela tisto odvzemanje orožja teritorijalne obrambi, ki ga je ukazal republiški štab? Torej, razorožitev, ki je takrat potekala, je bila za nas v Radgoni manj boleča, zato ker naše orožje je že bilo v karavli skladiščeno. Torej, in je že bilo odvzeto. Oni so samo zastražili karavlo, mi nismo nikamor selili orožja. Ker je že bilo tam, mi smo ga samo zgubili. Mi smo se takrat organizirali v občinskem štabu teritorialne obrambe pod manevrsko strukturo narodne zaščite in smo lastno orožje kradli iz skladišča. Ne. Torej pod pretvezo, da ga čistimo, pod pretvezo, da peljemo določene obleke na čiščenje, šotore na čiščenje, smo skrivali v obleke in v te šotore orožje in ga kradli lastno orožje iz karavle. Mi smo takrat odpeljali iz karavle 212 cevi. Še danes se spomnim natančno številke. In v bistvu s tem orožjem se je potem... Kaj pomeni 212 cevi? Pušk? 212 pušk, RB-ov in različnih orožij. Uh-huh, torej, uh-huh. Skušali smo vsega po nekaj. Vsega skupaj je bilo 212 kosov različnega orožja. To je to, kar smo lahko ukradili. Kam ste ga potem tega skladiščili? Tega smo potem skladiščili na policijski postaji v Gornji Radgoni v Kleti. Potem to je ta, ki je zdaj ni več. To je ta, ki je ni več. Preko muzeja. Tako je. Najprej smo jo skladiščili tam, potem smo jo pa seveda razselili tudi po občini, ko je bila nevarnost, da bi jela to orožje seveda našla. Mm-hmm. A potem ste v kaj pri privatnih hišah, pa tako ste imeli skrito pravzaprav? Da. V raznih kleteh, zidancah je bilo to orožje skrito, pripravljeno seveda za začetek. Alen, vas je bilo, ki ste vedeli pravzaprav, kaj se dogaja, kaj pripravljate, koliko ljudi je bilo informiranih? Ker eni so bili vpoklicani, pa so morali pač delati, kar se jim ukazal. Na začetku v Sloveniji poznate tisto formulo 2, 1, 12, 66. Ne, greva. To sta bila dva na vrhu, Bavčar in Janša, potem je bil Krkovič, ena, potem je bilo 12 poveljnikov manevrske strukture narodne zaščite po pokrajinah, naš je bil Ivo Smodiš v Murski Soboti, in pa 66 poveljnikov manevrske strukture narodne zaščite po občinah. In eden od teh 66 sem bil jaz. Ti smo bili prvi, ki smo nekako začeli z to konspirativno organizacijo priprave na osamosvojitev. Zdaj, ta dva sta vas tudi sklicala, pa vam nekatere stvari pojasnila. Mi smo delali preko... Ta dva sta delala s Krkovičem, Krkovič je pa delal... Uh-huh. A Krkovič je z vami konkretno delal. Ja. Torej, potem, seveda v naslednji fazi nas je bilo premalo, da bi vse skupaj organizirali in potem je bilo rečeno tako, da povabimo zraven še tiste, katerim zaupamo. Jaz sem se v Gornji Radgoni, nas je bilo štirje, smo bili vsi skupaj. Jaz sem poznal vse štiri in sem vedel, da so zaupanje vredni ljudje in sem povabil vse štiri. Tako da nas je bilo v manevrski strukturi narodne zaščite v Gornji Radgoni smo bili štirje, to se pravi vsi, ki smo bili profesionalni pripadniki občinskega štaba teritorijalne obrambe in pa seveda ze strani policije, gospod Flisar je bil strani policije, ki je bil tudi iz plave strani v manevrski strukturi narodne zaščite in z njim sem kontaktiral vse, kar je trebalo usklajevati med teritorijalno obrambo in pa policijo. No, potem pride ti nesrečni dnevi, ko pride vojska
jugoslovanska čez mejo in tako naprej. Prekmurje se zapre z barikadami na Muri. Radgona pa Radnici pa pravzaprav ostaneta takole samopostrežno skoraj. Koliko je bilo tu v tem času tega, kar ste prej razlagali, organizirane zgodbe, koliko pa stihije, improvizacij, lovci tam v Radencih, neki prostovoljci, ki so skakali po tankih v Radgoni, oni z molotovkami, ki niso bili pod vašo ingerenco, niti eni od teh, ki sem jih zdaj našteval. Ja, v vsaki vojni je vedno zmeda in se delajo napake. Tisti, ki uspe preprečiti več zmede in narediti manj napak, je ponavadi zmagovalec. Nihče pa ne uspe brez zmede in brez napak, ker je vojna vedno tako komplicirana dejavnost. Ni ponavadi enostavno, da je ena in druga stran. Zadeve so, posebno v takih hibridnih vojnah, kot so danes moderne, je zmešnjava ponavadi popolna. In naloga poveljnikov je seveda, da nadzorujejo to zmešnjavo in da ne gre predaleč. Takrat smo bili dokaj dobro organizirani. Moram omeniti, da smo mi en mesec pred vojno naredili eno veliko reorganizacijo v teritorijalni obrambi in smo ukinili občinske štabe teritorijalne obrambe in naredili območne štabe teritorijalne obrambe. Kam ste vi padli v tistem? Jaz sem bil takrat premeščen v Mursko Soboto. In ker sem bil najmlajši, seveda poveljnik, nisem postal poveljnik občinskega štaba, ampak njegov namestnik oziroma izvršilni častnik med vojno. Kdo je bil garda, še poveljnik? Poveljnik je pa bil Edvard Mihalič, danes je župan v Rogaševcih. Ja. On je bil pa poveljnik, jaz sem bil pa njegov namestnik. V dijaškom domu ste imeli bazo, ne? Tako je, v dijaškom domu je bila baza. Če se vrnemo nazaj k vprašanju, jaz mislim, da smo bili dobro organizirani. Naloga nas, ki smo občinskega štaba, območnega štaba, takrat Murska Sobota, pod katero je padlo celotno Prekmurje, smo imeli zelo jasno nalogo. Naloga je bila zapreti vse štiri mostove in ne pustiti nasprotnika, da prodre na prekmursko stran. Potem bila je naloga prevzeti kontrolo meje. Ena od glavnih nalog je bila očuvati mejni prehod Gederovci kot edini, ki je bil takrat odprt, da ostane tudi odprt zaradi komunikacije z Avstrijo in pa z evropsko javnostjo. Torej vse, kar je bilo o vojni posneto, kar ste novinari takrat posneli in pošiljali naš glas v svet, to je bilo takrat zelo izredno velikega pomena, je šlo čez mejni prehod Gederovci, ki smo ga s policijo uspeli obdržati nezasedenega in odprtega ves čas vojne. Dobro, zdaj bo prekinila, ker so prvo polovico pogovora končala. Čez nekaj trenutkov greva naprej. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. S preprosto potezo do še več interneta. Prenovljeni mobilni paketi Dostopni zdaj navdušujejo s kar do 100 GB prenosa podatkov doma. Po enotni akcijski ceni le 19,99 evra do enega leta ob nakupu mobitela. Tudi vrhunskega iPhone 10 po posebni akcijski ceni. Telekom Slovenije. Kmečka salama.
Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Ilka priporoča Ford Kugo, sedaj že za 21 990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit. Na prva izbira Picasso. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem pritmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedole zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do ambulantne fizioterapije in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Generalni pokrovitelj oddaje je Zavarovalnica Sava. Zdaj smo sredi tiste, če bi človek temu rekel, agresije na Slovenijo in ta naš pomorski del. Nekatere stvari so bile kar napete. Na Hodošu je prišla specialna policija z helikopterji, so zavzeli tisto karavlo in tako naprej. Prav z mušice so se gledali. Veste, kaj me zanima? Veste, z temi oficiri, ki so bili karavli, mislim, v kasarni v Soboti, pa po karavlo, pa tako naprej. Ste bili osebni prijatelji, pravzaprav. Ste se isti posel delali. To je bilo prav, ena vojska je bila, JLA in teritorijalna obramba, preden je prišlo do konflikta. Ne strinjam se s tem, da je bila ena vojska. Dobro. Slovenska teritorijalna obramba je imela dosti tega slovenskega pridiha. In vsem v teritorijalni obrambi je bilo jasno pred vojno, kako se opredeliti, pa na katero stran stopiti. Res pa je, da je bilo dosti jaz osebno, ker sem bil takrat še sorazmerno mlad v teritorijalni obrambi, nisem imel nekih tesnih zvez z temi oficiri in tudi ne dosti poznavanja. Poznali smo se na vides, z nekaterimi malo boljše, z nekaterimi malo slabše. Vendar to ni vplivalo na to, na našo nalogo in na to, kar smo morali narediti. Moram pa povedati, da pa nekateri so imeli daljše poznavanje in prijateljstva, bolj tesna, verjetno je bilo tem težje pri srcu. Mm-hmm. Mi smo v Soboti recimo imeli tisto zgodbo, ko je poveljnik kasarne grozil, da bo bombardiral mesto in tako naprej. Slovenec, Prlek. Ja. To je bila nerodna in napeta situacija. Seveda smo morali biti previdni v teh blokadah, da ne bi izvali kaj takega, kar bi lahko povzročilo velike žrtve v civilnem prebivalstvu. Ne. Do tistega konflikta, ki je potem nastal v Radgoni, ko se je obstreljevalo cerkveni stolp in tako naprej, je pravzaprav vse minilo v tem duhu, kot pravite.
mirno, brez velikih ekscesov. Ja, torej po Sun Cuju, ne, velikem teoretiku iz takratne Kitajske, je največjo mojstrstvo zmagati vojno brez boja. Ne. Ali pa, če že, za čim manj žrtvami, za čim manj škode, če je na ozemlju naše države. In jaz mislim, da je takrat bila vojna vodena toliko preudarno, da smo zmagali in da je bila škoda minimalna in žrtev je bilo zelo malo. Če primerjamo z tem, kar se je pozneje dogajalo v bivši Jugoslaviji, v republikah bivše Jugoslavije, lahko rečemo, da smo jo dobro in poceni odnesli. Seveda je tu bil splet političnih in drugih okoliščin, ampak... Hočem reči, verjetno se vam ne strinjate s temi, ki pravite, da pravzaprav to ni bilo nič. Ne, to ni res. To je bila vojna po vseh klasifikacijah in govoriti, da to ni bilo nič, je omalovaževanje samostojnosti Slovenije. Se ne nazadnje ne rabi najbolj krvava vojna prinesti največjo dobrobit za naroda. Jaz mislim, da smo s to vojno dosegli to, kar smo Slovenci sanjali dolga desetletja ali pa stoletja, če hočete. Torej, cilj je bil dosežen. In to je bistvo. Za vas se je pa takrat v bistvu začela prava vojaška karijera. Drži. Ko ste se izkazali v vojnih nalogah, po tistem je bilo vam jasno in vsem, da več ven iz uniforme ne boste prišli, ampak ste se začeli izobraževati na tem področju. Kako je ta pot šla? Ja, pot je bila... Moram priznati naporna. Ne? Vojaška pot je vedno naporna, ampak če to opravljaš z dušo in srcem, potem več ni tako naporna. Ne? Jaz sem potem v jeseni 1991 takoj bil premeščen v Maribor, ker sem bil predviden, da bom tam prevzel neko novo funkcijo. Res se je to zgodilo spomladi 92. sem postal poveljnik tankovskega bataljona v Mariboru. Moram povedati, da je to bila odlična enota in da smo v zelo kratkem času enoto vzpostavili, usposobili tanke, naredili en majhen profesionalni sestav, ker te specialistične enote so morale imeti majhen profesionalni sestav. Z naborniki se ne da recimo tankov vzdrževati, poveljevati z enotami in tako dalje, ker je zaradi tehnike in vsega ostalega to prekomplicirana. In potem bili takoj seveda pripravljeni tudi, ko se je začelo služenje vojaškega roka, smo bili pripravljeni na to, da smo to nalogo začeli izpolnjevati in začeli usposabljati tudi vojake na služenju vojaškega roka. In potem kako gre naprej? Ja, potem, ko sem enoto vzpostavil in ko je bila enota resnično dobra, bila je tudi odlikovana kot ena prvih, mislim, da je prvi bataljon, ki je takrat v Sloveniji dobil tako vrsto odlikovanja in ko sem se v svoji pisarni naslonil na svoj fotelj, se vdahnil in sem rekel, no zdaj smo pa res dosti naredili. Naslednji dan sem bil poklican na ministrstvo za obrambo in so mi rekli, da moram iti v Postojno. Na PSSV Postojna in da moram prevzeti novo poveljniško funkcijo. Spet sem prišel v okolje, kjer je trebalo na novo graditi in spostavljati. Ampak to je na nek način izziv vedno. Takrat ste že imeli družino? Da, takrat sem že imel družino. Je to problem potem, ko se tako Takrat sem že imel družino in to so bili prva premeščanja častnikov na velike razdalje. Jaz sem praktično iz Radenc šel v Postojno. Tam sem živel v enem starem hotelu v centru Postojne od januarja do maja, dokler mi niso uredili nekega stanovanja v Postojni. In potem takratni načelnik generalštaba, general Gutman, me je prosil za eno leto. Da grem za eno leto in da se bom potem lahko vrnil kam bliže, ampak za eno leto je treba iti, ker je treba spostaviti tam to poveljstvo, ker so bile nekateri problemi in afere in je moral nekdo od zunaj priti in stvari urediti. In seveda to eno leto se je spremenilo v 3 leta, tako da po tistem sem šel nazaj v Ljubljano na generalštab, iz generalštaba spet v Celje, potem iz Celja na prvo šolanje v Kanado,
Kako izgleda to, ko prideš iz ene Slovenije, ki je vendarle na zemljevidu ne moreš najti, pa prideš na usposabljanje v Kanado? Kako to izgleda? Mislim, kam vas ključijo tam? Mi vojaki, vojsko ali kako to pride? Ne, jaz sem bil tam na jezikovnem usposabljanju. Uh-huh. Takrat smo že vsi trdo vedeli, da brez gladke angleščine ne bo šlo. V vojski, ne samo zaradi literature, ampak tudi zaradi sodelovanja, pripravljali smo se za vstop v NATO. In jezik je bil izrednega pomena. Najprej sem šel na 5-mesečno usposabljanje jezikovno v Kanado. Po tistem sem bil še, pred tistim sem bil na usposabljanjih v Nemčiji, pri Old Ironsidesih, to je bila prva tankovska divizija ameriška, ki je bila takrat še na meji med dvema Nemčijama. Enota v visoki stopnji pripravljenosti, kjer smo se učili spet seveda nekih drugih taktičnih načinov bojevanja oklepnih enot. Bil sem tudi potem kasneje za eno leto v Ameriki na Army War College-u. Tako da, to je Carlisle, Pennsylvania. Uh-huh. To je bilo izredno koristno, zanimivo in visoko kvalitetno usposabljanje. Američani so veliki in imajo dovolj denarja, da lahko taka kvalitetna usposabljanja res naredijo vrhunska. Predavajo vrhunski strokovnjaki. Potovali smo po celi Ameriki v tem praktičnem delu puka, kjer so nam v praksi pokazali, kako to poteka. Obiskali smo vsa velika ameriška poveljstva, kjer smo bili deležni tudi praktičnega dela puka, ne samo teorije, kjer smo v življenju videli zadeve, kako potekajo. In je bilo zelo, zelo dobro usposabljanje in sem zelo vesel, da sem izbran za kaj takega. Vse skozi v neki vojski, tako kot je slovenska, se usposabljate za različne naloge in tako naprej. Ja, veste, ob tem, da pravzaprav verjetno so vojaki, ki bojo celo kariero preživeli v vojski, pa nikdar tega rabili ne bodo. Res je. To je pač usoda vojske, da se vsi usposabljamo za vojno, pa vsi upamo, da je ne bo. Mm-hmm, to je dobra stvar tega. No, zdaj se pa vrniva k temu, kar smo v začetku začela. En kup stvari je, s katerimi se generalmajor Alan Geder ne strinja. Zato, ker enostavno tisto, kar se od vojske pričakuje, ni možno tistega realizirati, če ni, kot vi pravite temu, resursov. Ni mi všeč beseda, ampak boljše se ne spomnim, jaz tudi ne. Ja, torej, ampak premalo se je ne strinjati. Ne? Jaz verjamem, da se mnogo ljudi v vojski v zadnjih 10 letih z mrsičem ni strinjalo. Ampak to je premalo, treba nekaj narediti. Mi bomo zdaj do postavitve nove vlade pripravili vojaške predloge. Dokončali bomo projekt Provoj 2, poimenovali smo ga Provoj 2. Pripravili bomo vse predloge, kako vojska vidi. Sprej, to začnete na 40%, kjer se je vse skup nehalo. Tako je, od tam bomo... Greste više gor proti sotki. Bomo gradili naprej, pripravili bomo novo dokumentacijo, seveda upoštevajoč današnji čas, današnje trende, upoštevajoč to, da smo članica zavezništva, da smo članica Evropske unije. Upoštevali bomo seveda tudi to, kaj je ta država z svojimi resursi sploh zmožna dati svoji vojski, ker seveda preobremeniti državo z vojsko ni rešitev. Ne? Tu so neke omejitve, recimo mi nekje štartamo na 0,4% prebivalstva obremeniti z profesionalno vojsko. Ne moremo iti čez številko 0,5, recimo poprečne obremenitve so od 0,3 do 0,5% v zahodnoevropskih državah. Jemljamo primerjave z nam primerljivimi državami in bomo pripravili seveda en tak predlog politiki, ker o tem vojska ne odloča, vojska lahko pripravi samo predloge. Politika bo to proučila in bo seveda videla potem, kaj se da izvesti in kaj se ne da izvesti. Vsekakor pa je pomembno, da se nekaj naredi, ker
obstati na pol poti, ne dokončati neke zadeve in se vsako leto ukvarjati z negativnimi ocenami, ne preseda samo prebivalstvu te države, ne preseda samo politiki, ampak najbolj preseda nam, ki delamo v vojski. Na tej najbolj preprosti ravni, Alen, vi ste prvi vojak, vi želite pridobiti čim bolj kvaliteten kader v to vojsko. Absolutno. Nimate pa vzvodov, da bi jih navdušili za ta poklic. Drži. Niso, plače niso dobre, omejitve imajo v življenju določene, ki jih mi, ki nismo v uniformah, nimamo. Zelo hitro, pri 45 letih, pravzaprav se jim konča delovna karijera, pa morajo iskati novo službo. To je zelo tak moteč faktor. Ja, gledajte, v profesionalni vojski to je profesija, to je en prav poseben poklic z posebnimi specifikami in te specifike je treba prepoznati in te specifike je treba upoštevati. Zaradi tega, da seveda pri mladih vzbudiš željo po tem, da bi del kariere preživeli v uniformi. Zato je treba pripraviti pogoje in zato rabimo v vojski seveda politično podporo. Ko sem prvič izgovoril besedo, da rabimo politično podporo, so me nekateri novinarji, verjetno pa mediji, razumeli narobe. Jaz ne iščem politične podpore na eni ali pa drugi strani politični. Jaz iščem političen konsens, da politika prepozna, kaj je dolžna narediti za to, da bo imela takšno vojsko, kot si jo ta država zasluži. In brez politične podpore je to neizvedljivo, ker politika je tista, ki daje resurse. Politika je tista, ki odloča, kako velika bo slovenska vojska in koliko denarja bo dala slovenske vojske. In oni to razumejo. Zdaj samo morajo razumeti, da ambicije morajo postaviti enako visoko, kot dajejo resurse. Ne morajo biti resursi nekje pri tleh, ambicije pa pri stropu. Ampak razlog za to nelepo situacijo je tudi v nekih kadrovskih rešitvah, v ministrstvu za obrambo, v vmešavanju politike, v ministrstvo za obrambo. Je, dosti se tam stvari odvija. Včasih smo rekli, ministrstvo za obrambo je prestreljeno z nekimi kadri iz prejšnjih vlad, ki so ostali tam zato, ker je prišla menjava vlade, nihče pa onih ni mogel odpustiti, ker so bili zaposleni tam. Jaz mislim, da če ljudje, ki delajo v vojski ali pa v ministrstvu za obrambo, morajo samo razumeti svoje poslanstvo. Glejte, vsak človek je politična oseba. Vse, ko greš na volitve, se opredeliš za neko stran. Ne? Ampak kot profesionalec moraš to izključiti. Ne? In ministrstvo za obrambo seveda mora razumeti, kaj je njihova naloga v podpori vojske. In njihova naloga ni nadzor vojske, kot nekateri narobe mislijo, ampak podpora vojske. Support vojske. Vojska pa ima seveda spet svoje naloge, ne glede na takšno ali drugačno politično prepričanje ljudi v vojski. Vojak mora biti najprej vojak, podčasnik in častnik. Šele potem v prostem času je lahko tudi navdušenec za eno ali pa drugo politično stran. Ni bilo nekoč tak, da vojska pa policija ni mogla imeti sindikata. Zdaj ga ima in to močnega, obe. Vojska ima sindikat, vojska mora imeti nek nadzorni mehanizem, ki na nek način gleda v to, kaj, ali so pravice, ali je pravicam vojakom zadoščeno, ali dobijo to, kar morajo dobiti, ali postopamo z njimi v skladu z zakonodajo, vendar nisem prepričan, da so to sindikati, in da so to takšni sindikati, kot jih imamo mi v vojski. Več jih je, ne? Bolj sem več, različnih. Mislim, da jih so štirje. Ja. Mislim, da bi vojska morali imeti druge mehanizme, ki bi skrbela. Rešitve so vojaški ombudsmen, rešitve so v različnih državah drugačne. Predvsem pa ti danes sindikati, jutri mogoče kdo drug, mora skrbeti za to, da se z vojakom pošteno ravna, da se z vojakom ravna v skladu z predpisi, predvsem pa se ne smejo vmešavati v vodenje in poveljevanje vojske. Tu se pa njihove pravice morajo končati. Vojaki pošteno ravna je osnovna naloga generalštaba. Častnikov. In vseh poveljnikov. In zdaj prideva do tega, koliko je generalštab, kaj bom rekel, neodvisen?
Generalštab mora biti neodvisen. Predvsem v jaz mislim, da je. Predvsem v generalštab oziroma vojska mora biti neodvisna v svojih strokovnih vprašanjih. Jaz sem tisti, ki sem nekje najviše v tej vojski, pa sem tam na robu med stroko in politiko, ampak jaz vedno skušam ostati v tistem toku stroke in se mi zdi, da je to zelo pomembno. Ampak seveda politične odločitve, takšne in drugačne, na svoj način imajo vpliv na vojsko, tega se ne da preprečiti. Je pa dobro, da ni nekega neposrednega vmešavanja politike na ta način vojsko, da se vmešava v samo stroko. In jaz mislim, da tega pretirano ni, vsaj če imajo častniki hrbtenico tako, kot bi jo morali imeti, tega ne smejo dovoliti. Politiki, še bolj pa politikanti ali pa tisti najbolj militantni politiki, cel čas tarnajo, zdaj zlasti, ko so bile te menjave, pa te negativne ocene, pa oni nesrečni čevlji, zdaj ne vem, eni kažejo nove čevlje, eni govorijo, kako so razcapani. Politikanti govorijo, da ta vojska pravzaprav ne more narediti nič. To ni res. Da če bi se karkoli zgodilo, da mi pravzaprav vojske sploh ni. Nemog, jaz vam govorim, to sem od prvo vprašanje, ko smo začela vprašal, a je to pamet, da tako vsi tako z levo roko mečejo ocene, ta vojska je negativna, letna ocena je negativna, eno drugo, a je to pametno? Jaz mislim, da kljub negativni oceni Slovenija še nikoli v svoji zgodovini ni imela tako dobre in tako dobro organizirane vojsko, kot jo ima sedaj. To ne pomeni, da ni en kup stvari, ki se jih da izboljšati in popraviti danes in jutri. To, da ta vojska med vojno ne bo delala nič, zato ker ima negativno oceno iz bojne pripravljenosti, to ni res. Ta vojska bo naredila vse med vojno in se bo med vojno bojevala in se že danes bojujemo oziroma v tujini hodimo na operacije, hodimo na rusko mejo, kjer smo, moram povedati, odličen partner. Seveda imamo omejitve zaradi opreme in imamo omejitve v kadrih. Vendar zavezniki te omejitve upoštevajo, dajajo nam čas, da to popravimo in da izgradimo te bataljonske bojne skupine, ki jih moramo izgraditi po nekih standardih. Hočem pa poudariti, da mi tega ne delamo za NATO. Bataljonske bojne skupine bodo hrbtenica nacionalne obrambe naslednjih 35 let. Ker v NATO obstaja tudi tretji člen in pa tudi peti člen. In ta tretji pravi, da se vsaka država mora biti sposobna bojevati oziroma obraniti sama sebe. In to je prvo poslanstvo vsake vojske, tudi slovenske vojske. Torej, nacionalna obramba, obramba domovine. Če nam seveda omogoča zavezništvo, da to skupaj delamo z zavezniki, je to seveda toliko boljše, toliko bolj učinkovito. In ta vojska tudi danes to je sposobna narediti. Moram pa povedati, da mi vojsko ocenjujemo ne več preko prsta in na pamet, ampak po neki metodologiji zahodnih vojska, ki zahteva visoko pripravljenost, kvalitetno opremo in 100% popolnjenost. Če vsega tega ne dosegaš, je ocena avtomatično ni zadovoljiva. To pa ne pomeni, da se ta vojska ni sposobna bojevati. Saj, če je v oddelku namesto 9 ljudi, samo 7, se je teh 7 še vedno sposobno bojevati. Problem pa je, da zaradi pomanjkanja resursov, ocena, ki strogo upošteva go, no go, se preobrne v negativno. In ko dobiš na enem področju negativno oceno, to je isto tako v šoli. Ne? Če si z enega predmeta bil negativen, si bil nezadosten, pa če si imel vse ostale petke. Ne? In tam nam ti resursi vedno naredijo negativno oceno. To pa ne pomeni, da se vojska ne bo med vojno bojevala, da vojska ne bo branila te države in da ne bo naredila vsega, kar je v zakonodaji zapisano. Tak, ali bi bilo res to nedemokratično, da nekdo dopove, da se o enih stvarih lahko tako na široko razpravlja, pa pametuje, pa tak naprej, ene so pa v interesu države, v interesu vojske in tako naprej, da govori o njih samo tisti, ki se v to razumejo,
ne pa vsak ima 5 minut časa. Ja, mi Slovenci smo pač takšni, kakršni smo. Saj, zgodba za čevlje je tudi obračanje pozornosti iz bistvenih problemov na neke čevlje. Ne. Seveda je pomembno... Nekdo je te čevlje moral videti, nekdo je moral o njih govoriti, da je prišla to v javnost vse skupaj. Ja, gledajte. O zeblinah pa tak naprej. Pa če smo mi dva vojaka, pa naj pošle na teren, pa imam dobre čevlje v omari, ne bom vzel slabih za to, da bom imel zebline. Glejte, na terenu je bilo 900 vojakov, med 800 pa 900 vojaki. In šest je bilo takih, ki jih je močno zeblo v noge, niso dobili ozebline, ozeblin ni bilo, posledic tudi ne. Ker so imeli zelo hladne noge, so šli tja na medicinsko postajo, kjer so jim te noge segreli in je šlo vse skupaj naprej. Zdaj, celotno zgodbo banalizirati na šest parov čevljev, po mojem, ni prav, ampak ko neka taka vest pride v medije, je to postane glavna vest. Zdaj, ne vem, ali zaradi tega, da bi skrili bistvene probleme, ali zaradi tega, ker je pač to javnosti najbolj zanimivo, da je nekoga zeblo v noge. General major Geder, sin vam je v Singapuru, hčerka je v Avstriji. Kaj počneta vidva žena zdaj, ko sta fraj, kolikor imate prostega časa? Ja, malo imava prostega časa, vsaj jaz ga imam malo, ker jaz med tednom živim v Ljubljani. Enostavno mi ne znese, da bi se vsak dan peljal v Radence, ker včasih končam ob 7 zvečer, včasih ob 10, včasih ob 11 zvečer. Tako da sem od ponedeljka do petka v Ljubljani. V bojašnici ali v hotelu, kako imate? Ne, imam stanovanje v Ljubljani, ja. Doma pa potem, čez vikend, zdaj bo treba počasi na vrtu začeti. Ja, zato ostanejo vikendi in pa žena, koliko ima časa doma. Hčerka se sicer vozi in tudi prespi doma. Prej ste rekli, da smo včasih hodili v kolonije, v Crikvenico. Kam pa zdaj hodite dopustovati? Ja, zelo, zelo, zelo različno. Jaz, tam, kjer so adrenalinski športi? S temi se zdaj malo manj ukvarjam. Zdaj bolj kolesarim, pa hodim, pa se sprehajam, pa tečem. No, nismo rekli, ja, jadralni pilot ste, motorni pilot. Ne, motorni nisem bil nikoli. Jadralni, ja. Jadralni sem bil. Ja. Rad sem imel kajak na divjih vodah, surfal sem nekdaj ogromno, tenisa sem nekdaj dosti igral, ampak čas tega ne dovoljuje, tako da zdaj zvečer, ko prijem domov, grem v Tivoli, pa malo potečem ali pa se peljem s kolesom. To, kar lahko počnem sam, zato ker sem zelo nesiguren partner recimo v športih, kjer nas mora biti več, ker vmes se vedno zgodi, da enostavno ne morem, ker so službene dožnosti. Ja, če vas čakajo, pa ne morete priti, ne? Ja, in to kolegi ne marajo, ne. Alen Gider, hvala lepa za ta pogovor, vse dobro. Hvala lepa.